Danes v Pomurskem dnevniku. Nizka precepljenost v Slovenskih goricah. Po prve točke v prvenstvu. Spremenjeni pogoji za prehod meje. Epidemija povečala število spletnih prevar. Vreme jutri bo delno jasno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Občina Juršinci še naprej ostaja na repu lestvice po deležu precepljenega prebivalstva, a v Slovenskih goricah nikakor ni osamljena. Med petimi občinami z najslabšo stopnjo precepljenosti so namreč kar štiri sosednje občine, ob Juršincih še Cerkvenjak, Sveti Andraž in Sveta Trojica. V Juršincih se, malo za šalo, cepijo nekoliko drugače. Šaljivo cepljenje poteka z alkoholnimi pijačami in to v gostinskem lokalu. Ja, drugi moj različno, to je cedavite pa to, mi pa smo se pač odločili, ki je pač tako leto, že od lane, ki pač imamo to razno cepivo, tako kot imamo mi Sputnik, Pfizer, AstraZeneca, Johnson, pa smo rekli, mi bomo pač nekaj takega naredili, ne. Šefica to dala predlog, smo dole in mi se pač cepimo s tem, ne. Sicer jaz sem cepljena s prvo dozo, na drugo še čakam, tako da mi imamo pač cepivo pri kavčiče. A številni že cepljeni občani takih podvigov za cepljenje z alkoholom in nepravim cepivom niso najbolj veseli. Mi smo se cepli, tudi toti bi se mogli, zato pa mu drugi najbolj zaradi takih bedakov. Res, čisto odkrito vam povem. In če te narod misli s tem igrati, jesen je tukaj, šole se je zaprla, vse. Spet smo tam, kjer smo bili pred leto dni ali pa 6 mesecev. Dobro precepljenost v občini beležijo v domu upokojencev. Zadnje dni pa se za cepljenje odloča vse več domačinov, a rokav zavihajo predvsem zaradi službe in napovedanih plačljivih testiranj. Jaz sem se pač odločila, ki bom se dala, zato ker so pač rekli, da se začelo testiranje plačevati. In jaz sem bila 7 mesecev pa pol doma in sem pač rekla, bom dala se cepiti. Ne samo Juršinci. Najmanjše število precepljenega prebivalstva je tudi v sosednjih občinah. Juršincem sledi Cerkvenjak, na 4. in 5. mestu pa sta še Sveti Andraž in Sveta Trojica. Ja, gledajte, sicer mi tudi nismo imeli v naši občini prevelike okuženosti, nekje 12% glede na našo populacijo. Ampak vseeno, res je, da imamo nižji podatek statistični, torej kar se tiče precepljenosti. Sicer se zdaj popravlja, zdaj nekako tudi cepilni center zgledata prihaja k nam tukaj v našo občino in tukaj na brekli na trgu potem cepijo. Seveda res je kar nekaj starejšega prebivalstva, ki težje prije do Lenarta. Tudi ljudje naši določeni so zaposleni preko v Avstriji. Pa ne vemo, se pravim, ki še drugi razlog, da nimamo take precepljenosti, kot mogoče že v nekih urbanih okoljih. Pa jaz mislim, da bo se tudi tukaj pri nas vse popravlja že, pa da jesen je, mislim, da bo tudi bistveno boljše. V gostinskem lokalu v Cerkvenjaku je akcijska ponudba poimenovana po farmacevtskih podjetjih, kar pa večine ne prepriča, da bi se cepila s pravimi cepivi. Ste se že mogoče cepili? Ne, še zdaj. Pa se boste? Ja, bom te. Musem tak mogli vsi, ne. Kot so nam povedali domačini, so med razlogi za cepljenje predvsem služba ali dopust. Ja sem že maja bil cepljen, tako da nimam problemov pri menih. Ni bilo pomisleko, da bi se cepljali? Ne, ker sem tudi bil v Turčiji, no, dopustu pa je to bilo potrebno. Tudi ne. Župani upravne enote Lenart so pred dnevi v skupnem pozivu svoje občane ponovno nagovorili, naj se cepijo in da naj se o morebitnih pomislekih in vprašanjih pogovorijo predvsem svojim osebnim zdravnikom. Nogometaši Mure bodo v 3. krogu prve lige Telemach doma gostili ljubljanski Bravo in iskali prve točke v letošnjem prvenstvu. Ante Šimundža se je dotaknil tudi novih okrepitev. Poglejmo. Moramo biti konkretni od zadaj tekmovalni, držati nulo, enostavno v prvih dveh tekmah. Čeprav se ne rad vračam zdaj, ker je to že za nami, ampak nekako v analizi, ki smo naredili, je preenostavno premalo truda. Prisilimo nasprotnika, da z zelo malo truda prije do zadetkov, bom tako rekel, in tukaj moramo biti v razmišljanju fazi obrambe na dosti višjem nivoju. V trenažnem procesu so vsi. Edina stvar za papirologijo je pri Žigi, Škofleku, tako da jaz verjamem, da
da bo se ta stvar uredila čim prej. In Mitja in Nik sta pa v trenažnem procesu na visokem nivoju, te se tudi to pokazali kako in kaj. Tako da verjamem in upam, da bo ta lahko, da, oziroma da se bo ta ujela čim prej v ritem, okolja. Obema bo dosti lažje, ker sta že bila tukaj ali pa sta od tukaj. Mitja Lotrič, Nik pa je bil že tukaj, tako da jaz ne vidim nobenih težav, da bi bila kakšna neznanka z enega druge strani, tako da jaz upam, če bo papirologija, da bo to oba dva bila že na voljo za jutrišnjo tekmo. Vlada je na dopisni seji sprejela spremenjen odlok, ki določa vstopne pogoje v Slovenijo. Na dopisni seji je vlada sprejela spremenjen odlok o določitvi pogojev vstopa v Slovenijo zaradi obvladovanja koronavirusa. Tako so se pogoji vstopa iz Bosne in Hercegovine spremenili. Slovenska vlada je izdala odlok, ki bo veljal najmanj do 8. avgusta. Sprememba pa je, da je med države, katerih teste PCR in hitre antigenske teste priznava Slovenija, dodana Bosna in Hercegovina. Prav tako so dodali pogoje za priznavanje testa PCR ali hitrega antigenskega testa iz vseh ostalih tretjih držav, ki v odloku sicer niso navedene. Če je torej PCR ali hitri test opravljen v državi, ki ni navedena v odloku, je ustrežen, če hkrati izpolnjuje še druge pogoje. Drugi pogoji, ki jih mora izpolnjevati, so še, da vsebuje vsaj enak nabor podatkov kot test PCR ali hitri antigenski test. Vsebovati mora ime, priimek, enoznačni identifikator osebe, podatke o vrsti testa, podatke o izdajatelju potrdila in datum izdaje potrdila. Vse več časa preživimo na spletu in tako smo tudi vse bolj ranljivi za razne prevare. Epidemija koronavirusa je poskrbela, da so bili spletni goljufi še bolj drzni. Nacionalni odzivni center za kibernetsko varnost je izdal poročilo o varnosti na spletu za lansko korona leto. In kaj je lani najbolj zaznamovalo slovenski kibernetski prostor? Zabeležili so kar 2775 incidentov, med katerimi so izstopili tako imenovani phishing napadi. V slovenščini je sinonim za to vrstne napade tudi spletno ribarjenje, gre pa za spletno prevaro, pri kateri goljuf pridobi občutljive podatke žrtev. Phishing napadi so se v lanskem letu povečali za kar 62%, opazili pa so tudi velik porast v številu investicijskih prevar. Lani so v Sloveniji nekoga oškodovali za neverjetnih 155 tisoč evrov. Po njihovih ugotovitvah pa se nadaljuje tudi trend usmerjenih napadov na poslovna okolja, ki jih goljufi vršijo preko slabo zaščitenih oddaljenih dostopov. Največkrat preko škodljivih priponk opazili so, da goljufi velikokrat tudi udirajo poslovno komunikacijo. Goljufi so epidemijo izkoristili predvsem na področju spletnega nakupovanja in za razpošiljanje škodljive kode. Jutri bo sončno. Na severozahodu bo kakšna nevihta lahko že zjutraj ali dopoldne, popoldne pa se bodo krajevne plohe in nevihte pojavljale predvsem v severni Sloveniji. Več o vremenu pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli sončen dan s temperaturami okrog 32 stopinj Celzija. Opoldne ste v Ukrajinskem parku Goričko, Radencih in Lendavi namerili 28, v Murski Soboti pa 29 stopinj Celzija. Jutri bo sončno, na severozahodu bo kakšna nevihta lahko že zjutraj ali dopoldne, popoldne pa se bodo krajevne plohe in nevihte pojavljale le predvsem v severni Sloveniji. Jutrene temperature se bodo v Murski Soboti in Mariboru gibale okoli 18, dnevne pa od 28 do 29 stopinj Celzija. V nedeljo bo spremenljivo do pretežno oblačno s pogostnimi plohami in nevihtami, ki bodo manj verjetne v severovzhodni in jugovzhodni Sloveniji. Pihal bo jugozahodni veter, ohladilo se bo. V ponedeljek bo sprva še pretežno oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami, ki bodo verjetnejše v zahodni polovici Slovenije. Popoldne se bo jasnilo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 15 do 18, čez dan pa od 26 do 30 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem Pomurskem dnevniku. Za več informacij obiščite našo spletno stran. Bodite v naši družbi in nasvidenje do prihodnič.